Tekma potekala v duhu športnega fair playa, brez navijaških izgredov, nasilja. Je v prejšnjem krogu dosegel svoj 100. gol v prvi slovenski ligi. Damir, čakajte. Minuta, Domžale Mura, 2-1, strelec pa igrale številko 10. Thank you.
Domžale Mura 2-1. Lepo vabljeni tudi na naslednjo domačo tekmo nogometnega kluba Domžale, ki bo 19. novembra proti ljubljanski Olimpiji. Vidimo se ob 15. uri. Lep pozdrav in lep dan še naprej. Dobar dan. Ma tekma, v kateri mi nikako ne moramo biti zadovoljni z rezultatom, zaradi tega, ker mislim, da smo si po prikazanem zaslužili dosti več. Automatsko sem pričakoval eno trdo tekmo, eno borbo, bom rekel, za vsaki del igrišča. In pač mi smo dominirali, bom rekel, mogoče kdo rekel, da to subjektivno, mislim, da smo mi dominirali tudi z igralcem manj. Ustvarili si ogromno, ogromno število priložnosti. Dve minuti blackouta v prvem polčasu so nastale točke, ampak tako je z mladimi igralci. Na nas je, da zadržimo ta nivo igre, da zadržimo ta pristop, agresivnost, kombinatoriko in tako naprej. In poskušamo vse te priložnosti, katere se ustvarjamo, tudi realizirati. Hvala lepa. Še domači trener, najprej čestitke in komentar tega. Hvala za čestitko. Na čestitko. Pa zelo pomembno tekma za nas, iz razloga, ki smo mi bili v enom, bom rekel, čudnom obdobju od približno 2 meseca. Potem smo zmagali za Igorico 3-0 suvereno. Šla je Mura, mlada, neobremenjena ekipa, ki pride, ki je prvo leto u prvi ligi, ponavad takve ekipe u prvom letu imaju neki zagon. Pride u Domžale, normalno, maksimalno motivirane, jer će Maribor pride u Domžale, pa je maksimalno motiviran. Ste vidjeli tu kako prihaja Mura, pa kakšan drugi nasprotnik. I normalno, u prvom počasu smo, bom rekao, u začetku bili malo nervozni, ampak da zabili smo go upravo pravi čas, drugi tut. I mislim da smo imali meč žogo zadnja minuta prvog polčasa, ako se Pekić našao sam 5 metara od gola za deo štangu. Znači, drugi počas smo tut začeli s mišlju da igramo kombinatorno, da smo, bom rekao, bolji nasprotnik. Hoteli smo zabiti gol, na koncu dobili smo gol prvi iz našeg auta, ki je bio kod korne zastavice od nasprotnika. Jedna napaka štopera, pa druga napaka i normalno, ko greš na počas 2-0, u prvi i drugi minuti dobiš gol, normalno da pride do malo nervoze. I normalno da je došla nervoza, ne gledam na to da mi imamo dokaj iskušenu ekipu, jer vedli smo kaj nam prinaša ta tekma, te 3 točke, in sigurno da po takvi tekmi smo zelo zadovoljni. Maksika te tekme smo mi odigrali u tem prvenstvu, pa smo odigrali do kaj solidno, govorim o tem obdobju, pa ni nas rezultat pomazio. Zdaj bom rekao, ne glede na to da su gosti dejansko se pokazali kao dobra ekipa, da su imali priložnosti, smo ih mi imali tu i mislim da smo popolnoma zasluženo zmagali. Hvala lepa, vaše vprašanje. Jedno samo vprašanje, mogoče je tisto vodstvo prišlo prehitro, prelahko, da je mogoče to vplivalo na razmišljanje, da se bo Mura praktično kar predala takrat, pa se potem ni zgodilo to? Ma ne, kje pa. Nama je idealno bilo 2-0, greš na počas, še enkrat pravi, mi smo rekli, mi moramo sedna dej da damo 3. gol. I potem će bomo dali 3. gol, potem nam vjerojatno bo laži. Jer vidite kako smo primili 1. gol, koliko nas je bilo na njihovoj polovici, kje smo hoteli. Ampak to je nogomet, taka napaka, što ga pravim iz auta kod njihovog gota. Izgubiš žogu, pa neka duga žoga, pa brzovački ima čistu žogu, pa mu gre med nogami, pa pride njihovim, pa pride do situacije 2-2, pa 3-3, dobiš gol i niti podrazno. Predvsem je ta nervoza ki se pojavila kod 2-1, jer mi smo vedeli kaj nam prenaša ta tekma, mi smo vedeli da nas to pelje proti vrhu, poslije svega kad nam se dogajalo i normalno da ti fanti ne gledaju koliko su iskušeni, nisu bili 100%, ampak mi bomo to už jednom slijedom tekmu popravili, to se rijetko dogaja Domžalama, da im se pojavlja ta nervoza u igri, pač tu takve tekme treba zmagati. I to je odraz kvalitete igralca. Fajča, ni bilo u ekipi, smo povidjeli bistveno već igralca v priložnosti za zadetke, nekako se mi zdi da ih već prihajalo. Je to bil plod dogovora, ali... Ma ne, mi na vsaki tekmi želimo z večjim številom prihajati v zaključek napada. To je pač moja filozofija.
da želimo zaključiti napad ne za enim, dvema, ampak za tremi, mogoče tudi celo štirimi igralci. In danes se pa što pokazalo kot dobro, v prejšnji tekmi proti Mariboru tudi prihajali smo v priložnosti, ampak enostavno danes Fajč ni bilo, tri igralci, ki so igrali, so ga zelo, zelo dobro nadomestili, pač vse tako sem rekel, realizacija je pa stvar tega, da bomo začeli to realizirati in nadaljevati z dobro igro. Bi se Panteri se verjetno zaslužili remi, to smo videli vse po igri, da bi Denisa Kramarja žal pokvarjen vaš komentar. Ma ja, mislim, da zdaj vaša ocena za tribune je takšna, katero se je me zdela tudi na igrišču. Zdaj pa debi Denis Kramarja je bil dokaj soliden oziroma dober do njegove izključitve, ki je, bom rekel, ne bom komentiral, sodnik mi po pravici ni znal niti prav odgovoriti zakaj. Ampak to je na njihovih plečih, naj oni to analizirajo in če so naredili prav ok, če so mi narobe tudi, se ne zmenijo in ne moramo tukaj mi ponovno izpomeniti. Je Terović ostal dolžnik za pravo dve lepe priložnosti za današnjo tekmo? Ma, mislim, da je Terović igral eno odlično tekmo. Najdu se v dveh res izjemnih priložnostih, katere ni realiziral. Zdaj napadali smo drugič udaril, enkrat podal en gol. Tako da pri napadalcih je tako, mene bolj veseli njegova dobra igra, njegov pristop, njegovo žrtvovanje za to ekipo. Automatsko goli bojo prišli vsega prej, zapravim. Ni bil pa samo Mate Terović v priložnosti, bili so marsikeri drugi, ampak se pravim, tu nič ni takšnega, da bi zdaj bilo kaj narobe. Priložnosti bo prihajale, priložnosti se bo zgrešile, po priložnosti se bo zabijale in to je mnogo biti. Damjan Lašaj je vprašljiv, oziroma, če jaz to pod katerim vprašavam do konca sezona. Do konca ja, moram počakati na zdravniške izvide, katere bo opravil ta teden in potem bomo lahko povedali, kaj rečemo.